Stene so iz slame in so metane z grobo, z grobim ilovnatim ometom, potem pa so z finim ilovnatim ometom. A boste si malo delile za pit? Ti imaš? A nima ne za pit, tako da mu lahko daš, ker ono ni. Lahko ti dam pa jaz vodo, če boš mrcel. Ne, mamo, ja imamo vodo. Lahko ti dam pa jaz kozarčka vodo.